Ja živo Hrvačanin pri telefonu. Ker ta mehko sredi, dajmo reči, ker ustašen in bolaži. Ja, veste, jaz sem osebni trener in bi rabil od vas v bistvu eno fotomontažico za before after sliko za Instagram, veste. Ma, nič hudega, to bi imel tri klike, čas poslova napravljeno, v bistvu sploh ne celega sixpacka, tri štiri kockice pa zgoraj trapez, kada 80 kg na benču ubijam. Ja, nič. 80 ali pa do 150, no, za to pa A, 150 80, evrov. 150 €. A veste, jaz sem pa bolj v mislih imel kompenzacijo na mojem Instagram profilu, ipak sem influencer, pa imam še Sam cash. cash, samo cash. V redu, ste povedal, jaz spremenjam, pa se stišma. Hvala lepa, hvala. Puši kur. Nesporazum samo, če je rekel. Se.